V zadnjih 20 letih se je v Sloveniji le 5-krat zgodilo, da se je rodilo blizu 22 tisoč otrok v enem letu. To je bilo v letih od 2008 do 2012, največ leta 2010 in sicer kar 22 343. Leta 2009 se je pri nas rodilo 21 856 otrok, največ v petek 3451 otrok oziroma 15,79%. Najmanj pa na nedeljo 2501 otrok ali 11,44%. Tudi sicer se v Sloveniji v povprečju največ otrok rodi v petek in najmanj v nedeljo.